Te že dolgo mučijo bolečine v hrbtenici, pa ti razne terapije, masaže, tablete, kreme ne pomagajo, o operaciji pa slišati nočeš, potem je ta video zate. Moje ime je Brigita Žinko in že približno 15 let delam kot trener in gibalni terapeut. Ukvarjam se z ljudmi, ki imajo najrazličnejše težave s hrbtenico, kot so bolečine v križu, vratu, išias, hernija, protruzija, skolioza in druge. Opažam, da je to vrstnih težav vedno več, zato pripravljam brezplačni webinar, kako odpraviti bolečine v hrbtenici po naravni poti. V webinarju bom delila s tabo moje dolgoletne izkušnje, ugotovitve in rešitve. Če te zanima, se prijavi na webinar tako, da klikneš na moder gumb Zanima me, ki je nekje okrog tega videa, vpiši podatke, jaz pa te obvestim, kdaj točno bo webinar. Osebno zagovarjam naraven pristop s pravimi vajami, doslednostjo in pravo miselno naravnanostjo, brez kemije in posegov v telo. Če ti je tak pristop blizu, klikni na moder gumb Zanima me, ki ga najdeš nekje okrog tega videa in se prijavi na brezplačni webinar. Vem, kaj si misliš. Še ena, ki prodaja kako kremico ali pa brezvezne vaje za hrbtenico, ki jih lahko itak najdeš na internetu. Kaj pa, če ti povem, da za tvojo bolečino ni kriva le tista poškodba ali pa napačen gib iz preteklosti, prisilna drža v službi ali obraba hrbtenice? Kaj misliš, kako na tvojo hrbtenico vpliva tvoja prehrana? Neizražanje čustev? Vse to izveš na webinarju. Zaupala pa ti bom tudi nekaj preprostih korakov, kako si lahko pomagaš v trenutku, ko zaboli. Seveda bom na voljo tudi za vsa vaša vprašanja, zato ne odlašaj, klikni na moder gumb Zanima me, nekje okrog tega videa ga najdeš, vpiši svoje ime in naslov, jaz pa te bom pravočasno obvestila, kdaj točno bo webinar. Število mest je omejeno, mesta pa se zelo hitro polnijo, zato pohiti s prijavo. Klikni na moder gumb Zanima me in se vidiva na brezplačnem webinarju. Čau!